mizi, bodo govorili Erdes Alukič iz društva Bosansko-Hercegovskega in Slovenskega demokratskega združenja, predsednik društva, potem Veronika Bajt, iz Mirovnega inštituta, raziskovalka, potem Majda Đimović-Poljak iz Zavoda Info.za tujce, bomo rekli, mešano, Goran Lukić iz Zveze svobodnih sindikatov Slovenije, ter last but not least Sara Istotnik, raziskovalka in tudi povezana z delovanjem socialnega centra ROK. Do zdaj smo imeli 37.000 kontaktov, oziroma 37.000 ljudi se obrnilo na info.ko po različne informacije. Delavci, delodajalci, zastopniki, nevladne, vladne organizacije in podobno. Kaj je naš namen? Ustanovljeni smo z namenom spodbujanja zaposlovanja delavcev migrantov in njihovih družin. Zdaj, to se zdaj malo sliči, malo absurdno v teh časih, ko je recimo februarja 2013 124.000 brezposelnih v evidencah Zavoda za zaposlovanje. Ustanovljeni smo z namenom spodbujati zaposlovanje, kolikor je možno, informirati in svetovati tem ljudem o načinih, na kakšen način lažje pridobiti ustrezno zaposlitev ali pa kakršnokoli zaposlitev v teh časih. Kdo so naše stranke? To so delavci, migranti in njihove soproge, otroci. Največjih je iz področja bivše Jugoslavije, iz Bosne in Hercegovine, Srbije, Kosove in Makedonije. Imamo tudi nekaj eksotičnih, mi jim rečemo eksotični, Avstralcev, recimo s slovenskimi koreninami, iz Argentine, Ukrajink, Kitajcev, zanimivo, čeprav jih toliko veliko nimamo, ker so organizirani in se informirajo tako med sabo. Na kakšen način informiramo? Pisarni imamo na Slovenskih 55 na Bavarskem v Ljubljani. Imamo vsakodnevno veliko strank osebno, informiramo tudi po telefonu in po mailu. Usedemo se v kombi vsako sredo in gremo na teren po uradih za delo po celi Sloveniji. Obiskujemo tudi samske domove, v kateri se nahaja največji procent naše ciljne populacije. Tako kot Janis rekel, do zdaj so bili gradbeniki, kar pa je od 2010 začelo, s Vegradom, s temi stečaji, SCT in srednje in mehne gradbene firmice, je malo spremenjena struktura naših strank. Veliko se jih je vrnilo v svoje države, kar ne vidijo tle rešitve, veliko jih je šlo naprej v Avstrijo in Nemčijo delati in so še enkrat izkoriščani, to je dolga zgodba. S katerimi težavami se srečujejo? Poleg tega, recimo, da je slovenski jezik začetna težava, se srečujejo z birokratskimi težavami, administrativnimi ovirami, zakonske ovire so, ker ni enih sporazumov s temi državami, recimo z Makedonijo, z Bosno je podpisan z Makedonijo, ni sporazumov o socialnem varstvu. Kaj je še problem? Prvi in osnovni problem je seveda problem z delodajalci, ki izkoriščajo na vse možne načine, pa tudi s temi zaposlitvenimi agencijami. Poleg tega, ki sem prej naštela, so v bistvu, če tako gledamo, najmanjši problemi. Ker je pri nas, kot v celi Evropski uniji, se spodbuja delovne migracije, pomeni, da smo mi imeli, in ker je bilo ogromno povpraševanje, smo imeli en vrh, oziroma en ogromen porast kategorije delavcev migrantov, čeprav to ni tako zelo jasna kategorija, med leti 2004 in 2009, po krizi je pa to število drastično upadlo. In zdaj, ker je ta zakonodaja tovrstna, da spodbuja delovne migracije, kar pomeni, da želi, da ljudje tukaj delajo in se sami preživljajo, pa da iščejo druge načine preživetja, pomeni, da s tem, ko ljudje izgubijo delo, je zaželjeno, da odidejo. To pomeni tudi, da ni pa načeloma zaželjeno, da pripeljajo družine, kar se ponovadi dogaja preko kakšnih mehanizmov, recimo, da nimajo dovolj visoke plače, da bi lahko še 3 ljudi preživljali, da so kakšne druge birokratske ovire, tudi ni zaželjeno to in ni zaželjeno, da so recimo tukaj medtem, ko so stari, ko so poškodovani, in tako naprej. In zato pravzaprav migracijska zakonodaja preko različnih zakonskih in drugih zelo praktičnih ureditev
pač ustvarja mehanizme, ki pač preprečujejo oziroma kanalizirajo ljudi točno v to, ne? Da so pač tukaj, dokler je za njih prostor, dokler je za njih delo in da potem pač odidejo, ne? Zdaj, zato jaz pač mislim, in zdaj sem že malo dolga, ampak da pravzaprav je, ko govorimo o tem, kako izboljšati ta položaj, treba se nekako gibati v treh ravneh. Sicer eno je, da po moje, seveda je potrebno razmišljati o sankcijah, ampak predvsem je treba dati ljudem več svobode, ne? Dokler so ljudje odvisni od delodajalcev, ne? Se zelo težko pač združujejo, menjajo službe in tako naprej, oziroma dokler je njihovo legalno bivanje pač vezano na delodajalce, ne? Druga stvar je, da gre pač za evropski režim migracij, ki se seveda razlikuje, ampak je o teh stvarih treba razmišljati na evropskem podiju. Nikakor ne bomo nič rešili, če bomo razmišljali zgolj v Sloveniji, ne? Kar pomeni, da je del delovnih migracij tudi recimo stvari, ki se zdaj dogajajo v Grčiji, tudi recimo grajenje pač centrov za tujce v periferiji Evrope in tako naprej. Vse te stvari je potrebno pravzaprav upoštevati, ko govorimo o izboljšanju položaja delavcev migrantov. Greba tretja. Vedno so tri. In pa pač, da je treba pač zadeve razmišljati tudi zgodovinsko, ne? In da je pač pravzaprav o položaju delavcev, oziroma o tem, kar se je delavcem zgodilo leta 2008, ko mi začnemo slediti temu padcu, se dogaja pač ostalim 2 leti kasneje, ne? In je zato v teh stvarih vedno potrebno, ne smemo razmišljati o tem kot o neki ločeni kategoriji, ampak moramo pravzaprav iskati neke povezave, kar je težko, se zavedam in je pač praktično je pravzaprav v temu nekom pač recimo borbi za delavske pravice potrebno iskati pač povezave, ki grejo onkraj zgolj teh kategorij, kot so recimo delavci migranti. Govorimo o trgu dela oziroma zaposlovanju, da pogledamo, kaj to pomeni konkretno, ne? Meni se mi zdi tukaj pomembno izpostaviti ta prepad med tem, kaj dejansko Evropska unija uradno favorizira, in to so high skills, ne? Imamo EU modro karto, ki naj bi olajševala pogoje zaposlovanja, bivanja, prehajanja meje in tako naprej za tako imenovane državljane tretjih držav, ki so visoko izobraženi, ki so sposobni, ki imajo skratka skills, ta znanja, veščine, izobrazbo, delovne izkušnje na področjih, ki so trenutno prepoznana kot tista, kjer je nek deficit, oziroma področja, ki naj bi generirala nek ta razvoj, ali kakorkoli temu rečemo, ne? Skratka, Evropska unija tekmuje, caplja za vozom, tekmuje nekako z ZDA, Kanado, Avstralijo, ki že leta privlačijo te high skill migrante, ne? Tukaj prvenstveno prednjačijo znotraj Evropske unije seveda Velika Britanija, predvsem območje Londona, Francija, predvsem Pariz in do neke mere Nemčija, kjer so že tudi na mestu te politike v smislu zaposlovanja migrantov, ki so highly skilled. Ampak realna situacija, ne, je pa, kot so jo nakazali moji predhodniki, ne. Realna situacija je, da nekaj je, kar leva roka govori, nekaj je, kar desna roka dela, če hočete, ne. Neko neskladje v tem, da dejansko so pa potrebe še vedno po teh nizko ali pa skoraj nič plačanih, izkoriščanih, pridnih delavcih, ki delajo neke poklice, ki so nevarni, umazani, imajo zelo slab družbeni ugled, skratka, ki jih mi, domačini, kakorkoli se imenujemo, ne želimo, nočemo upravljati. Ne gre za to, da jih ne bi znali, ampak se nam jih pač jih raje ne bi, ne. In tukaj so potem je to seveda povezano s sektorji zaposlovanja, tako imenovanih delavcev migrantov, in dejansko je gradbeništvo eno tistih sektorjev, ne samo v Sloveniji, v precej državah, tudi v ostalih, kjer je dejansko velik delež migrantske delovne sile. Pozabljamo pa tukaj na dimenzijo spola, ne, in predvsem to nevidno delo, in to je skrbstveno delo. Predvsem v drugih državah imamo tukaj feminizacijo migracij v smislu dela v gospodinstvih, ki je pa še bolj nevidno, gre lahko še za večje izkoriščanje, predvsem, če so to neke, kako to rečemo slovensko, living domestic workers, to pomeni ženske, ki živijo z družino in skrbijo recimo za starejše, za otroke in tako naprej, ne.
kar se tiče našega dela, recimo na sindikatih, predvsem iz perspektive tega našega projekta intervencijski paket za migrante, ko dobivamo vsak dan, v bistvu, ki se je začel z neko željo po informiranju in svetovanju, imamo pa vsak dan polno pisarno v bistvu direktno delavcev iz skorda zelo različnih sektorjev. Ni samo gradbeništvo, recimo prihajajo delavci iz sektorja, recimo šoferji, ki pridejo direktno iz Nemčije, pridejo direktno tudi iz Rusije in povejo, kaj se dogaja. Pridejo recimo delavke, recimo čistilke, delavke, ki so delali v pekarni. In tukaj se pa začne dogajati zgodba, ko v bistvu, če bi šlo malo metaforično rekel, kot da začneš lupiti čebulo. Bolj odstiraš te sloje migrantske politike, bolj se jočeš, pravic povedano. Ker na koncu, kaj se recimo ta zgodba, ko se pa še te dve gospe iz pekarne, drugače ta pekarna v bistvu zabeži raven, pa ima tako zelo zanimivo zgodbo, da še naprej povedal, kaj je bilo. In vsi so rekli, da gledajte, jaz sem delam 10 let, v 10 letih v bistvu niti enkrat nisem imela odmora za malico, nikoli. 10 let že stojim, ko delam in ima ženska uničeno hrbtenico. Pač neko delo, da je vse te narave, pač na bolniško, potem po odpustu. In potem se je razbil pogovor, seveda smo strožili naprej vse pretožbene postopke, šli naprej preko inšpektorata, seveda gremo naprej preko tudi delnega socialnega sodišča, ampak, zakaj pravim tisto zgodba čebule? So te dve delavke rekle, ja, ampak gledajte, te bogi Albance odzadnji, ko pa peče kruh, oni so pa še na vujšem. Oni pa recimo po 16 ur delajo brez prestanka, brez malice, čist nevidni, na mene sprašuje, koliko ta kruh pride naprej do kupca in potem začneš gledati tudi vse te sloje. Skratka, oblikoval se je en model, potihem, izven tega radarja, tudi inšpektorata za delo, nek ekonomski model, ki v bistvu parazitira na bodisi brezposelnih, bodisi pač migrantih, ki pač išče kakršnekoli zaposlitev. In ja, brezposelnost je biznis. Pravic povedano zdaj za te osebe. Ker po drugi strani vsi vemo, kaj se dogaja, recimo v času krize, ko si že recimo sam rekel, da brezposelna oseba kakršnekoli šiht mi daje samo da dela. In ne, par lišinarjev hodi v bosanskih domovih, reče, jaz vam zvati šiht, pač imam eno podjetje in potem sabo vzame pa 13-14 delavcev v Nemčijo in ponudi 7 dnevno na uro in potem pač ti delavci delajo v Nemčijo, dokaj se telefon ugasne. In potem, ko se telefon ugasne, ni plače, ni relesek, kaj še kaj druga in pridejo nazaj komi, da pridejo nazaj, ko pač spraskajo med sabo, pač denar. In to so v bistvu, te stvari se zdaj v bistvu samo še bolj razplantevajo. In nažalost samo še bolj nevidne postajajo. Zaradi tega, ker pač se v tem trenutku politika z drugimi strani ukvarja. Jaz opažam pri svojih strankah, ljudje obolevajo že. To je že, v tej fazi so res, da jaz imam že ene z diagnozami, ko so bili že v polju, imam v njih ogromno, ko imajo, ne vem, hrbtenico težave, imajo rak in podobno. Jaz sem toliko teh strank, recimo, mislim, nič drugega ti ne preostane, poslušaš, ko gre ven, se zjokaš, pomagati mu ne moreš, ker recimo, tako kot ti Goran rekel, dokler si zdrav, delaš, ko pa zboliš, greš na bolniško, te odjavi, ko te odjavi, nimaš zdravstvenega in socialnega zavarovanja, ne moreš se zdraviti, tako da to je en začaran krog težav. In res to je, mislim, tle je potrebna sprememba zakonodaje celotne, od sankcioniranja delodajalcev do res. Koliko vam prav pridejo recimo vse te stvari, ki jih delajo recimo inštitucije, katerih predstavniki zdaj tukaj recimo, predstavniki, pač sodelavci tukaj sedijo, koliko se recimo z njimi povezujete, koliko mislite, da je to v redu in koliko sami recimo lahko naredite, ker tudi recimo ugotavljamo, da recimo, ne vem, Bosanci, Bošnjaki so neka zaprta skupina, kar se tiče konkretno diskriminacije na področju dela, gradbeno delo, in tukaj bi lahko govorili o nekem skupnem imenovalcu in tako recimo, kako se vi v bistvu soočate s tem, s to težavo? Ena društva, oziroma vse te nevladne, recimo, da besedo ne moč. Lahko, kar je, da damo tisto psihično podporo našim članom, da pridejo ob sobotah na druženja, da spivno kavo, da se vsaj koliko toliko počutijo, da so v tistem svojem območju, kot kar v Bosni, drugega ne moč pomniti. In jaz res ne kerim nobenega tlele, ker tlele mislim, da je velika politika nad nami, kjer smo mi vsi skupaj nemočni. In to bo še nekaj let trajalo. Vsaj, ne vem, mogoče sem premlad, mogoče na to gledam malo drugače, vse skupaj, ampak mislim, da je to to. Sami mediji, jaz mislim, da to je še največja
bistvu za nas vse skupaj, ker 3 leta nazaj, kakor so rekli, takrat je bilo zelo in vse to, kako se izkoriščajo to delavce, ampak zakaj? Zaradi Hilde pa Zidarja pa teh parih, ker se je to moralo. Takrat to je bila glavna tema, ni bilo nobene druge teme, zdaj je prišla tema Janša, Janković, zdaj gremo to, zdaj so še hujši časi za nas delavce, ampak zdaj je Janković pa Janša, kaj imate ona dva, kaj nimate ona dva in se je ta kriza. In jaz mislim, da je to ta problem pri medijih. Zdaj najbolje je bilo, da se sploh ne oziramo na medije, da res sami predstavljamo ven te težave in vse. Jaz se soočam ker pri gradbenikih je tako, imaš gradbena podjetja, imaš podizvajalce in pol tudi, če vidiš, da v tvojemu podjetju vse štima, s tistim podizvajalcem vidiš, da nekaj ni v redu. Lahko, ne vem, razne zgodbe so, recimo sodelavka mi zadnjič rekla, da mož je delal je električar v enem elektropodjetju in ta besedno je šef prvi rekel, lej, tele podizvajalce pritiska, lej, naj delajo, ne morajo delati, da mi se ne vlečejo in je rekel ta, pač mož sem pritiskel, smo prišli do malce, vsi ti naši delavci, smo jedli, smo malce, oni drugi pravi, pa gledajo nas, pa prav, kaj vi ne boste malce, prav nimamo česa, prav 3 mesece že nisem bil plač. Ta jih pa pritiska, ne dela. In to so te krute zgodbe, vse te zgodbe, jaz brez veze, da jih zdaj grem tukaj razlagati in vse, ker mislim, da nam je dosti znano in mislim, da jih tudi gospod dosti sliši in mislim, da so povsem realne. Zelo lahko je zdaj prideti v Slovenijo, tukaj te posredniki res, mislim, da niti 2 dni v enem dobrem dnevu, če zgodaj zjutraj začne delati, bo to zrihtel vse v enem dnevu. Tako da problem je pa ta, da zaposliti osebo in ko jo že zaposliš, že spet nimaš tistega nadzora, oziroma ta oseba nima sama nad sabo nobenega nadzora, ker lahko dela tisti en mesec, pa samo pros Boga, da je res vse plačano, prispevke, tudi ono minimalno plačo, ki jo dobi, ampak za prispevke po vprašanje. Vprašanje predvsem za Gorana, zakaj ta ideja ni šla skozi pri teh pogajanjih, oziroma če so kakšni drugi inštrumenti, ki lahko disciplinirajo podjetje, ki najema druga podizvajalska podjetja. V bistvu, odgovor je deloma pozitiven, da v zakonodaji zdaj novi je prišlo noter zdaj ta tako nam solidarna oziroma subsidijarna odgovornost. In sicer v odnosu med agencijami in uporabnikom. To pomeni, da v bistvu mora uporabnik, torej firma, ki najema agencijske delavce, tudi subsidijarno odgovarjati za vsa neizplačila potencijalna in obratno. Tako da tukaj je prišlo do nekega premika. Pri zakonu o preprečevanju dela zaposlovanja na črno je pa direktno isto subsidijarna odgovornost. Torej delodajalec, ki v bistvu izkorišča delavca in zaposluje na črno in tako naprej, je v podizvajalski verigi so odgovorni za poplačilo teh dajatev. Skratka, tukaj nekako smo poskušali in hvala Bogu, da nam je uspelo vriniti to logiko, ki je že znana v tujini. Recimo v Nemčiji je to že kar nekaj let, mislim, da ima 8 evropskih držav to verižno odgovornost že uzakonjeno. Potem je pa še recimo pri prenosu, torej ko ti, recimo, ko delodajalec preneseš delavca v drugo podjetje, je to drugo podjetje spet solidarnostno odgovorno za vse neizplačane plače, recimo, ki bi se lahko zgodilo v prenosu iz prvega podjetja. Tako da tukaj so se zgodili neki 3, rečemo temu zelo veliki premiki, delodajalci, malo smo bili presenečeni, da so delodajalci v bistvu tako nekako so površno dali, ker je to kar velik premik na tem področju. Predvsem pa bi se rad zahvalil res vsem, ki ste prišli danes, še posebej seveda tistim, ki ste govorili, bodisi za to mizo ali pa iz občinstva, ker smo lahko slišali veliko zelo zanimivih stvari in tehtnih misli.